Mimi, che ci stai? Pozdravljeni otroci, ponovno smo skupaj na Timi Kids TV. Danes sem z vami Maja. Čaka nas pravljična joga. Ali poznate tisto pravljico, bi se gnetli na tej metli? Jo že poznate? Super, potem mi boste lahko pomagali. Če pa jo še ne poznate, pa nič hudega. Jo boste pa danes spoznali. Res zanimiva zgodba o čarovnici in... njeni mucki in drugih prijateljih. Pa se kar odpravimo na to lepo potovanje. Na metli sta sedeli mačja kreatura. Mačja kaj? Kreatura? Je to kakšen mačji kip? Ne, ni kip. To je čisto prava mačka. In veste kaj? Mačke rade mjavkajo. Ja, čisto zares mjavkajo. Takole se tudi mi postavimo kot mucke ali mačke. In kadar je mačka vesela za mjavka, dvigne svoj rep, pogleda gor in za mjavka. Mjav! Ko pa se je mačka razjezi, naredi veliko grbico na hrbtu in pihne takole. In spet za mjavka. Mjav! In se razjezi. Še enkrat za mjavka. Mjav! Mačka rada pomaha svojim repkom, pa še mi pomahajmo, pomigajmo zritko sem in tja, sem in tja. Mi pa lahko pomahamo še z nogo, tako le dvignemo nogo visoko v zrak in pomahamo. Pa še drugo. Super. Zraven mačke pa je sedela pod klobukom se je skrivala, naredimo tak velik klobuk, prava babura. Ja, prav ste slišali, babura, čarovnica. In potem svojim klobukom se je pačila. A veste, tiste smešne obraze je počela, takole. Ne, ne, ne se zdaj smejati meni, hitro se pačite, skupaj z mano, da vidim, če tudi vam gre. Tako, dovolj smešnih obrazov. Tako sta mačka in čarovnica poleteli visoko v nebo, pa kar ustanemo. Stegnemo roki visoko in se nagnemo v eno. Tako sta zavijali med oblaki v eno smer in zavijali sta v drugo smer. Potem pa je močno zapihal veter. Pomagajte mi, skupaj močno pihnimo. Najprej pomasiramo nos, pa naredimo vdih in pihnemo. Ali lahko še bolj močno? Dajmo poskusiti. Še enkrat pomasiramo nos, naredimo vdih in pihnemo. Čarovnici je odneslo njen čarovniški klobuk, zato je rekla dol, dol, takoj gremo dol. Ko sta čarovnica in mačka prišli dol, je čarovnica iskala svoj klobuk kot slepa kura. Ja, če je kura slepa, pomeni, da nič ne vidi. Pa si skrimo tudi mi oči in smo kot kokoške. Takole. Naše oči so zaprte. Podložimo roke na tla, pa potipajmo. Kaj lahko čutimo? So tla mehka ali trda? So mogoče topla ali mrzla? Čarovnica je tako iskala, ampak klobuka ni našla. Je pa zelo dobro poslušala in nekaj slišala. Iza grmovja je pritekel kuža. Ta je bil zelo vesel, tako da je pomahal z repkom. Pomigajmo z ritko tudi mi. Pa smo kužki
ki so veseli in mahajo z repkom. Pa pomahajmo takole. Mahamo, mahamo. Potem pa je kuža pobrcal oblake. Dvignemo eno nogo in brcamo. Ena, dva in tri. Pa še z drugo nogo. Ena, dva in tri. Odlično. Kuža si je želel skupaj z mačko in čarovnico leteti na metli. Ampak mačka nikakor ni bila za. Bala se je, da bi se metla zlomila. Čarovnica pa se je vse eno strinjala. Tako so skupaj spet poleteli visoko med oblake. Pa pojedimo še enkrat z njimi tudi mi. Spet so leteli visoko, zavijali v eno smer. In zavijali v drugo smer. Potem pa so leteli daleč naprej. Ko je ponovno zapihal veter. Ste pripravljeni, da pihnemo skupaj? Dobro, pomasirajmo nos, naredimo vdih in močno pihnimo. Še enkrat. Pomasiramo nos, naredimo vdih in močno pihnemo. Tokrat je bila čarovnica pripravljena. Prijela je svoj klobuk, takrat pa je na tla odneslo njeno mašnico. Ojoj, je rekla, dol, dol, takoj dol. Spet je kot slepa kura iskala svojo mašnico. Skrijemo si oči in iščemo mašnico, kje bi lahko bila. Ampak mašnice ni nikjer, je rekla. Potem pa je spet dobro poslušala, nekaj je slišala. Veste kaj? Ptičje petje. Odšla je do drevesa pogledat, kaj se tam dogaja. Skupaj naredimo veliko močno drevo. Takole, z eno nogo stojimo na tla, drugo nogo pa dvignemo. Ker ima drevo velike in močne veje, stegnemo roki. Pa na to naredimo drevo še na drugo stran. Zamenjamo nogi, pa spet drugo nogo prilepimo, stegnemo roki. Na tem drevesu se je res skrival ptič in v svojem kljunčku je imel mašnico. Poletel je z drevesa in ga prinesel čarovnici. Takole je poletel. Počasi eno nogo postavimo na tla, stegnemo roki in dvignemo nogo malo nazaj. Tako, zelo malo. Če nam je pa to zelo lahko, lahko nogo dvignemo še bolj. Lahko poskusimo še na drugi nogi. Spet stegnemo roki. Najprej malo dvignemo nogo. Potem pa vedno bolj, kolikor lahko. Tudi ptiček je želel leteti skupaj z mačko, čarovnico in psom. Zato so skupaj poleteli. Leteli so visoko med oblaki, ko je ponovno močno zapihal veter. Zdaj že znamo. Pomasirajmo nos. Močno pihnemo. Še enkrat pomasiramo nos. In pihnemo. A tokrat je bila čarovnica še bolj pripravljena. Prijela je klobuk, prijela je mašnico. Takrat pa je na tla padla njena čarobna paličica. Zato je spet rekla dol, dol, hitro dol. Ko je prišla na tla, je spet iskala kot slepa kura. Skrijemo oči. Potipamo po tleh. Čarobne paličice pa od nikjer.
Ampak, ker ni videla, je dobro slišala in zaslišala je tale glas. Rega, rega, kvak. Rega, rega, kvak. Veste, kdo se tako oglaša? Žabica. Res je, iz mlake je priskakljala žabica. Postavimo roki na tla in skočimo samo z nogami nazaj, kot žabice. Rega, rega, kvak. In rega, rega, kvak. Pa skočimo visoko v zrak. Rega, rega, kvak. In še enkrat. Rega, rega, kvak. Žabica je prinesla čarobno paličico. In tudi ona je sedaj želela leteti skupaj z drugimi. Zato so se vsi močno prijeli metle in poleteli. Leteli so visoko v zrak, zavijali v eno smer in zavijali v drugo smer. Takrat pa je čarovniška metla počila na pol. Vse živali so padle na tla, le čarovnica se je držala metle. Prišla je do velikega oblaka. Pa skupaj še mi naredimo oblak. Skrijemo eno roko za hrbet, skrijemo drugo roko za hrbet in se počasi upognemo nazaj. Pogledamo navzgor, kot bi želeli pogledati oblake. Naredimo velik oblak. Spet je dobro poslušala in je nekaj slišala. Zdelo se je, da grmi, ampak vseeno pa jo je bilo strah, da to ni grmenje. Ko je prišla skozi ta oblak, pa je zagledala velikega, zelenega zmaja. Takole postavimo eno nogo naprej in postanemo veliki zmaj. Zmaj je bil zelo lačen, zato je odprl svoja usta, ker je želel čarovnico pojesti za kosilo. Naredil bi si čarovniško potico. Ali pa pico. Kako dobro kosilo bi to bilo. In ko je želel zagrabiti čarovnico, ni je mogel, zato se je obrnil na drugo stran. Pa postavimo drugo nogo naprej. Mogoče bo zdaj lažje, še bolje odprl svoja usta. In ko je že skoraj prijel čarovnico, je mimo prišla velika, strašna, lepljiva pošast. Naredimo skupaj pošast. Eno rok, drugo rok. In se premikajmo kot pošasti. Takole. Pošast je prestrašila zmaja, da je odletel. Čarovnica pa se je od strahu cela tresla. Takole. Se še mi tresemo. Bala se je, da ji bo pošast kaj naredila. Takrat pa je žabica skočila dol, se je očistila blata. Ptiček se je očistil blata in kuža in mačka. Veste kaj? To sploh ni bila pošast. V tej pošasti so se skrivali živali, prijateljice od čarovnice, ki so jo rešile velikega zmaja. Čarovnica je bila sedaj zelo vesela. Odločila se je, da bo začarala novo metlo, da bodo spet skupaj lahko leteli. Tako, vzela je velik kotel. V njega je stresla vse pomembne, skrivne sestavine. Ni jih izdala. Natresla jih je notri. Potem pa je dobro premešala. Vzamemo veliko kuhalnico in mešamo. Mešamo tako v eno stran, pa še v drugo. Dobro moramo premešati. In ko je premešala, je kotel zaprla. Ko le postavimo noge skupaj, vzamemo velik pokrov in prijmemo nogi. Tako, zaprla je kotel, da se je vse skupaj dobro skuhalo. In ko se je vse skupaj dobro skuhalo, je vzela svojo čarovniško paličico in je z njo začarala. Čira, čara, hokus pokus. Abrakadabra, naj se nova metla začara.
In res nastala je nova metla. Ta pa ni bila navadna. Imela je volan in čarovnica je lahko vozila novo metlo še z večjo lahkoto. Imela je gnezdo za ptička, da je lahko notri mirno spal. In imela je tuš za žabico, da so jo cel čas nežno zalivale kapljice. Takole. Pa je tudi današnje pravljice konec. Dobro smo se razmigali in potovali skupaj s čarovnico in njenimi prijatelji. Se vidimo spet kmalu, naslednjič, ko nas čaka nova pravljica. Lepo se imejte, adijo! Timi, Kids TV.